Učenci, mir v razredu! Mir, sem rekla! Janko pa Katja, pred tablo! Danes je zadnji dan. Zadnji, četrti dan na šoli, pa imam spet nekoga. Njo imam tukaj. Napifljala do nezavesti. Laura. Laura, zdravo. Zdravo. Kako je tvoje partizansko ime? Laura. Laura, imam, vidiš? Šica, zdravo. Lepo zdravo. Lepo pozdravljam vas skupaj. No pa dajmo še danes zadnjič se pomiriti v tem krizu, ki predvsem zajema splošno znanje. In kar gremo k prvemu vprašanju, pa mi povej ta, oziroma tisti naj odgovori, kateri bo prvi. Povej naslov naše šole. Osnovna. Osnovna šola. Tako je, osnovna šola Lava. V redu. Kdo je predsednik vlade? Laura. Pa če sem bil jaz prej, pa dve roki sem dvignil. Ja, to ne šteje. Ja, yes, moja je zvanja. To ne bo držalo, no Janko? Ti imaš možnost? Ja, moram malo zmagati, da zadnji zdaj, ko je, je... Janša. Je kaj zdaj? Janez Janša. Dobro, v redu, ena, ena. Gremo naprej. Kaj je fotosinteza? Laura? Fotosinteza je pač je ena... no, pojav, pač nekaj pojav. Ko je v rastlinah, pa je v zeleni deli rastlin se pač se pojavlja, no pač povratne, pa pol pač rastlina, pač mi ljudi izdihujemo v obliku dioksid, ki ga rastline porabijo, da lahko delajo fotosintezo in s fotosintezo... Sama te spomin, ko več vem, pa dobim točko. Če gledam ven skozi okno, da je tam ena stilja, to... Jaz mislim, da bomo mi, Lauri, kar upoštevali njeno pavo, ne? Fotosinte, pač rastline delajo zrak, ki ga pač... Dobro, dva, ena, Janko. A mi znaš? No, gremo naprej. A mi znaš naštet pet trobil? No, Janko, izvoli. Flauta ni, čaki. Trbeta, rog, tromba, bas, bariton, boben, ni. Da se snih že pet? Nek je bilo? Ne. Še ni bilo? Ena ti je... Ena ti je za mnoha. Kjera? Ja. Trbeta, rog, pozavna, bas, bariton. A so to trobila? Kjer ni? Sve si že šest naštev. No, ti pa ti malo pomagala, Laura. Je pač bariton, trobeta, pozavna, rok... To sem tudi povedal. Pa to sem tudi povedal. Zmaga je moja. Zmaga je moja. Ne bo šlo. Kup ne. To jih ni pet. Kaj pa bas? Zdaj bomo ostali pri rezultatu dva. Ena. To so se zmenili, vsi odgovori. Ni res. Na vprašanje treba odgovoriti točno, oziroma s popolnim odgovorom. In še zadnje vprašanje. Zakaj diha veter? Ko bo je dolce. Žal, Laura, če ti veš? Roke ni tudi danes, ne pa. Ok, ne. Ne, ne bo se, da ti napako dvigni, ne pa malo je dvigniče. No? Ker meni je točko, pa je to to. Jaz sem povedal, da ljub se bo piha. Drugač pa razstavljamo z sprememba toplega in z toplega in hladnega zraka in potem pridem do tega. Oba se boste še morali kaj nekaj naučiti, ne? Tako da jutri pridite spet nazaj v šolo, prav? Ne pride več, hvala. Fajn je bilo na vaši šoli, ampak lepše je pri nas na radiju. Učite se, učenci, da ne boste to kot jaz. Čestitke. Hvala. Radio Antena.